mlado pevko Stelo Sofijo bomo spoznali v nadaljevanju. Zdravo. Zdravo. Stela, kako si zašla v glasbo? Za glasbo sem začela v bistvu že z mladimi leti. Urami petja sem pričela nekje pri 8 letih. Navdušila pa me je predvsem mama in pa oče. Kakšna glasba te potem danes najbolj navdušuje? Najbolj me navdušuje pop, moderna glasba in pa R&B, seveda pa sem velika oboževalka slovenske glasbe. Je to tudi slišati v tvoji prvi skladbi, ki nosi naslov Sita sem? Ja, v bistvu Sita sem, naslov Sita sem nosi pomen velik v tem, da lahko točno ustvarjam to, kar sem in da se več ne oziram na mnenja drugih. In česa vsega si sita? Ja, sita sem teh besed in ustvarjanja po želji drugih in vseh opask, katerih več ne potrebujem. Pesmi si dodala tudi videospot? Ja, tako je. Kar nekaj dogodivščin je bilo na snemanju? Ja, v bistvu smo snemali spot kar dolgo. Snemali smo ga pa v Lenartu. Vse od tega, da smo dogajali vse dosti avto, smo spravljali na tovornjak, na katerem smo v bistvu posneli na začetku neko trening, smo želeli na začetku pokazati, da smo v studiu. Kasneje, ko pa se je tovornjak z avtom odpeljal, pa smo pokazali, da se to dogaja zunaj in da je scena malo drugačna. S prvo skladbo napoveduješ tudi album. Kdaj ga lahko pričakujemo? Izid albuma celo kot celotnega lahko pričakujete v naslednjem letu. Naslednja pesem, ki bo pa izdana že avgusta, pa lahko pričakujete letos. Bova pa sedaj tvojo prvo pesem spustila tudi našim poslušalcem, zato Stela Sofija pošljijo med ljudi. Torej, upam, da se tudi vi najdete v tej pesmi, tako kot sem se jaz, tako da uživajte. Ko gledam svoje sanje, v meni vidim naju, ista sva na nek način, vsak v svojem spanju. Kdo ustrajal po njih, kdo ostal in kdo odšel. Je to resnica ali vse le lepa slika, ki bolj kot približuje se ji, bolj te mika. Kdo ustrajal bo pri svojem, kdo si kupil bo okvir. Sita sem, da ljudje mi govorijo, kaj moram bit, mi do besede ne pustijo. Sita sem vseh besed, ki bi pojasnile, kaj sem. Kako lahko tako razdajam se, kar v sebi nosim. Je res tako preprosto, je res vse tako lepo. Zdaj ne rabim več besed, ker delam